Spoštovane gospe, spoštovani gospodje, dobrodošli. Bomo kar začeli. V tem trenutku še tukaj ni z nami tudi slovenske televizije, ki se nam bo pridružila med novinarsko konferenco, ravno zdajle na odru snemajo intervjuje z pevci iz nocojšnjega večera. Imamo veliko gostov. I will switch now to English, if I may call it English. Please do. Yes, so very welcome everybody. We have a lot of guests this afternoon. For the first time we are also here in the courtyard of the Hell v Peklinskem dvorišču, because as you can see, the summer is going to its last part, the last quarter, I would say, and also the Ljubljana Festival, and the temperatures are much lower than 2 weeks ago when we had 40 degrees Celsius. Wow. So, yeah, but we were using another place with a lot of trees and some fresh wind. Tako, no, zdaj pa mi dovolite, da najprej se osredotočimo na nocojšnji koncert. Rad bi torej pozdravil še enkrat vse goste. To je Gary Brown na moji desni, ki bo predstavil muzikle. Potem sta tukaj Lisbeth DeVos in pa Sebastian Boyn iz projekta Svadba, ki ga delamo skupaj z festivalom Aix-en-Provence, srbske skladateljice Ane Sokolović. In seveda v tem tednu še ena velika zgodba v Cankarjevem domu v Galusovi dvorani. Gre za predstavo Madama Butterfly nacionalne opere iz Pekinga. Z nami sta gospa Li Dan, ki je režiserka tega opernega dela, in pa Yao Hong, ki bo Cho-Cho-San v sredo in v četrtek. In smo jo že videli, če se ne motim, pred 2 letoma tukaj v vlogi Liu. Ja, tako. Že 26. Vlado Kreslin, on je leto dlje tukaj kot jaz. Jaz sem sam 25 let, ti pa 26. Tako da. In zahvaljujem se seveda in pozdravljam tudi oba tolmača, ki nam bosta pomagala, to je gospod Mitja Saje in pa naša znana Ljubljančanka, slikarka, ki nam tudi vedno priskoči na pomoč. So, Gary, I was just making introduction to all the guests. Yes. And now, of course, I would like to give the floor to you to present the singers, the program, which is going to happen tonight in Križanka Theater with the Slovene Philharmonic Orchestra and singers. Right. Please. Okay. Yes, I've put together a very comprehensive program of songs from both Broadway and from London. These are the two centres of music theatre. And I've tried to get a broad spectrum of classic musicals as well as more modern musicals. And so we concentrated firstly on very romantic musicals, West Side Story, The Sound of Music, Carousel. These were all seminal musicals of Hollywood and Broadway theatre. And this is what we're bringing today. We also have songs from the more modern era with Andrew Lloyd Webber. Phantom of the Opera is featured in tonight's concert, which is a huge success all over the world. And we've brought 4 different artists from London, 2 boys, 2 girls, and they bring various experience to these songs, the experience that they learned on the stage in London. And I hope it will be very enjoyable. We're performing it with the Slovenian Philharmonic, who are all excellent musicians, and
a top-class orchestra, and I'm happy to be here. Thank you, Gary. Jaz bi dodal mogoče samo še to, da bo koncert seveda poln in da na voljo samo še nekaj vstopnic in da bomo danes, kot vse kaže, imeli prekrasno vreme, ne prevroče, ne prehladno in brez dežja. Tako da seveda vljudno vabljeni. Želel bi pozdraviti med nami tudi direktorja Slovenske filharmonije, gospoda Damjana Damjanoviča, in pa ravnokar sta vstopila še v Peklensko dvorišče gospod Miroslav Medak in pa gospod Milan Lazovič, ki je namestnik vodje kulture, oddelka za kulturo mesta Beograd. Glede na to, da Ljubljana pripravlja tudi dneve kulture v Beogradu, seveda se nam zdi ta obisk še toliko bolj pomemben. Sedaj pa mi dovolite, da predstavimo drugi večer, to je jutrišnji večer, ki se bo zgodil v Ljubljanski operi, in sicer operno delo Svadba. So we would like to ask you, Mr. Boyne, to say some words about the work you will present tomorrow in Opera House, about Svadba, about the cast, and later on also we would like to ask Miss Devos for her impressions, please. Okay, so Svadba is an opera, a small opera, about 50 minutes, which is sung by 6 singers, 6 women singers, like Lisbeth, and 1 percussionist. It is written by Ana Sokolovic, a Serbian composer who lives now in Canada. And this production has been played in the Festival d'Aix-en-Provence with the singers of the Academy, like Lisbeth. So the story is about a young girl which is going to be married in traditional Serbian weddings. It is in 7 acts within which we are accomplishing the traditional rituals of Serbian weddings. And it is really marked by a feeling which is a combination of 2 feelings, the deep joy and something really deeply melancholic. The deep joy to discover a new life, being now married with a new husband, and the melancholy to have to leave her friends and her family in order to go in a new city far away. So it is the general context of the work. Thank you. Please. Yes, so what's very particular and strange about this Svadba piece, it's an opera, but we have no orchestra. Normally you always have an orchestra. So in this case, it's a cappella, so 6 female voices a cappella, what means that we will sing a lot together. We will use our voice also not only to sing, but also for a percussion effect. Actually, there is a lot of dancing too, and it's very rhythmical, instinctive music. So even though it's a contemporary piece, it is not a complex contemporary piece in that sense that people cannot feel the piece. To everybody, because we played it quite a lot now. And everybody's always very touched and it's like you know this piece. It's not a strange thing to experience. And the nice thing about this group is we have been traveling together, so we all know each other very well. And I'm from Belgium, but we have 2 singers from Canada. We have another singer from France, 2 other singers from France, and another singer from Scandinavia. So we get to know each other very well. It's now 2 years that we've been traveling from time to time. And it creates a very beautiful atmosphere, which also serves the piece, because it's about 6 friends, saying goodbye to one of the 6 who's going to marry. So yeah, it's a very special and beautiful piece, I think. Thank you. Ja,
Kot običajno lahko vidimo, da na Ljubljanskem festivalu ne vidimo samo zelo znanih del, kot je Madama Butterfly, ampak tudi nova dela. V naslednjem tednu bomo priredili še eno novinarsko konferenco, ampak tokrat bi samo omenil ansambel MD7, ki ga vodi Pavel Mihelčič in ki bo praznoval že 15. koncert na, torej 15-letnico izvajanja novih slovenskih del na Ljubljanskem festivalu. Seveda je pa prav gotovo eden od vrhuncev letošnjega festivala gostovanje nacionalne opere iz Pekinga. Drugič bodo tukaj, vsi se spomnimo uspeha pred 2 letoma, ko so gostovali s predstavo Turandot, ko nismo vedeli, kaj naj pričakujemo. Tokrat so pričakovanja zelo visoka in z nami sta 2 gospe, gospod Yang, ki bo dirigiral obe predstavi, pride kasneje, ampak z nami sta gospa Li Dandan, ki je režiserka Madame Butterfly, in pa Yao Hong, ki bo pela Čočo San, torej glavno vlogo, ki je tudi podpredsednica Nacionalne operne hiše iz Pekinga in ki smo jo lahko videli pred 2 letoma v Turandot kot Liu. Pa prosim gospo režiserko, gospo Li Dandan, za nekaj vtisov in seveda prosim tudi za prevod. 中央歌剧院演这个蝴蝶夫人已经有很多年了，从建国初期的50年代，那个时候就有就是我们的前辈演这个蝴蝶夫人了，然后80年代又恢复了蝴蝶夫人，然后这次像我现在这个是第三个版本，Torej, naši stiki z tem delom opero Madame Butterfly so že zelo stari. Spominjam se nazaj, ko smo jo prvič igrali v Pekingu v 50. letih, potem je sledila dolga prekinitev zaradi kulturne revolucije. Delo smo oživili v 80. letih in sedaj predstavljamo tako rekoč 3. uprizoritev. 因为我们从那个老的艺术家那里得到了很多启示和那个就是帮助。那么现在呢，他是更新的，我是第二代的，然后第3代的呢，我做导演了，不做歌唱家了。他现在是新的，又是歌唱家，因为他现在又是我们剧院的一个领导，就是他有很多的，他在国内非常有名，在国际上也很多的演出。那么这次呢，我们拿出来是我们这一代人对蝴蝶夫人的理解和对蝴蝶夫人的那种表演的创意。Torej, tu ob meni je slavna pevka Yao Hong, ki predstavlja sedanjo generacijo. Ona ima tudi zelo visoko pozicijo, ker je podpredsednica nacionalnega gledališča. Jaz sama moram reči, da sem imela priložnost in sodim nekako v tisto drugo generacijo. Jaz sem imela priložnost, da sem iz prve generacije imela zelo dobre učitelje, ki so mi številne spretnosti prenesli in me vzgajali. Potem sem imela možnost nastopati v drugi generaciji, sedaj v 3. generaciji pa delam kot režiserka. 因为这次我们用的风格呢，当然它是日本的故事。那么日本的故事呢，我们就追求一些日本的那些美术上，也追求舞台美术，追求一些日本的那个风格，稍有写意，但是就是
我们有我们的理解。这次我是以那个蝴蝶夫人她的境遇，她的就是她的这个怎么说，就是境遇，就是她的现状来体现舞台上的那种感觉。Torej, kot veste, je Madame Butterfly opera, ki govori o Japonski, izhaja iz Japonske in seveda smo tudi mi prilagodili umetniško dekoracijo, da nekje sledi tem japonskim umetniškim motivom. Poleg tega pa je tudi glavna vloga Cho-Cho-san uprizorjena tako, da nekje uteleša to bistvo, ki ga opera nekje sporoča. Mogoče zdaj še gospa Yao Hong. Please. 感谢各位媒体朋友，也感谢卢贝尔雅纳艺术节的邀请。中央歌剧院呢是成立于1952年的中国的国立歌剧院。我本人是大概2015年的时候就参加过卢贝尔雅纳的艺术节，当时来演唱的歌剧是Turandot，我是唱刘，非常高兴能够再次来到这个城市，感受到卢贝尔雅纳观众的热情和他们对音乐的理解和OK。No, jaz sem bila v 50 letih, ko so se te zadeve začenjale na Kitajskem, sem se komaj rodila in sem bila še otrok, ampak kasneje sem šla po tej poti in tudi moram reči, da sem danes že drugič v Ljubljani, kajti pred 2 leti sem nastopala s prav isto pekinško opero in pela glavno vlogo v operi Turandot. Predtem se moram tudi zahvaliti festivalu za ponovno povabilo, ker mi je gostovanje v Ljubljani zelo všeč in sem vesela, da imam možnost drugič nastopati. Mogoče samo eno vprašanje, kako je bilo te dni v Torre del Lago? 是不是可以提个问题？那么最近你们在那个 Torre del Lago 表演情况怎么样？我们中央歌剧院199个成员这次先到的托雷德拉戈，之后呢来到卢贝尔雅纳，我们的演出得到了非常圆满的成功，可以说托雷德拉戈座无虚席，观众反应特别强烈，是一个非常完美成功的演出。No, vseh 199 članov ansambla, ki smo zdaj pripotovali v Ljubljano, smo se najprej ustavili v Torre del Lago, kjer je bila izjemno uspešna predstava, krasen ambient in tudi publika izjemno odzivna, tako da je bila res ena zelo lepih prireditev. 这次我们可以说中央歌剧院用最强的实力，我们带来了交响乐团，带来了年轻的歌唱家们。因为李丹丹导演说了，这是我是第3代啊，不敢当。我觉得歌剧要想吸引更多的观众，就是要不仅是要把年轻人请到剧院里来，我觉得这应该是我们的责任，所以我们希望更多的年轻人能够走进剧场来关注歌剧艺术，我觉得才能让它一代一代让这种艺术蓬勃的发展。Moram reči, da smo tokrat prišli v najmočnejši zasedbi, ker smo s sabo pripeljali tudi glasbenike, poleg tega pa bi rada omenila še to, da jaz sicer pripadam tako imenovani tretji generaciji, ampak tokrat smo vključili tudi številne mlade glasbenike, ki se zelo dobro vključujejo in mislim, da je to tudi naša odgovornost, da jih primerno vključujemo v te predstave in to se je izkazalo tudi za zelo dobro kombinacijo, tako da mislim, da je ta predstava res dober izdelek. Najlepša hvala. Vsi pričakujemo z nestrpnostjo sredino premiero.
Ja. In seveda vsi želimo vsem nastopajočim, da se dobro spočijejo tukaj do srede zvečer in upam, da bodo uživali tudi naše gostoljubje. 非常等待你们的表演，就现在我们祝你们这2天要好好休息，然后演出上有很大的气氛。 Grazie lei, signora. In seveda še v petek zvečer, 26. Ne, če se ne motim, Vlado Kreslin. Tudi mi smo zelo počaščeni, da bomo nastopili na najlepšem prizorišču najlepšega mesta na svetu. Ne? Prišli bomo z Malimi bogovi, Beltinška banda, skratka mlado, popularno, plus tradicionalno. Zdaj iz te naše, iz opusa, 16-17 albumov bomo spletli en venec muzike, ki mislim, da bo najbolj, ki se bo najbolj prilegal temu čudovitemu placu. Moj oče je kolovodja Beltinške bande pri svojih 89 in bo premierno izvedel en komad, ki ga je posnel pred pol leta, en stari. Iz svoje malhe kontinuitete in nostalgije bo potegnil en stari komad. Jaz bom predstavil premierno eno skladbo, eni srebrni žepni uri, ki jo je moj ded po prvi svetovni vojni prinesel v Prekmurje, ura italijanskega oficirja, on je bil pa madžarski oficir. In potem jo je v lastni gostilni jo je zakartal in čez 70 let jo je moj oče odkupil od lokalnega urarja nazaj. In zdaj je zelo ponosen na to uro in skozi jo kaže in gleda, koliko je ura in ura dela in vse to. Ja, imeli bomo gosta seveda, kot običajno, enega zanimivega umetnika iz Istre, iz Opatije. To je v bistvu avtor, izvajalec, publicist, komik Šajeta, se mu reče, Strela, kar je precej oštre zna biti. In drugo je pa še, nimamo še točno vsega odločenega, tako da ne vemo še vsega. No, prav gotovo bomo uživali. To je edini koncert, oziroma ta koncert vodi koncerti Vlada Kreslina vodijo v teh 26 letih pri šparanju budžeta v reklamne namene. Ne rabimo prav veliko plakatov, na kar si Vlado lahko izjemno ponosen. V naslednjem tednu sem že omenil M7 v ponedeljek, tukaj v Viteški dvorani Križank. Potem pa ena velika zgodba, ki smo jo pripravljali 4 leta, to je izvedba drugega dela Wagnerjevega Prstana z Valerijem Gergijevim in kompletnim ansamblom Marinskega gledališča. 8 šleparjev ta dolgih scene je že na poti iz Sankt Peterburga. Upam, da maestro ne bo zamudil na prvo predstavo, da ne bo šel prepozno na avion oziroma da ne bo kakšnih močnih protivetrov, tako kot so bili pred 4 leti. V vsakem primeru je letos 20 let prvega gostovanja Valerija Gergijeva in orkestra Marinskega gledališča v Ljubljani. Prvo gostovanje se je zgodilo v okviru Evropskega meseca kulture, ko so koncertno izvedli, mislim, da Evgenija Onegina v Galosovi dvorani Cankarjevega doma. Takrat je bila dvorana na pol prazna. Slovenci nismo vedeli, kaj je to Marinski in kdo je Gergijev in tako naprej. No, kasneje smo poskrbeli, da temu ni bilo več tako v vseh naslednjih gostovanjih. Seveda gre za izjemno zahtevno in drago gostovanje. No, po teh 2 operah, torej po Siegfriedu in Somraku bogov, Siegfried bo 29. v torek, Somrak bogov pa 30. v sredo, bo še koncert, kjer bodo Valerij Gergijev in pa mladi pianist
sem si 3-krat prebral njegovo ime, pa mi vedno pade iz glave, star je 27 let, je pa odličen glasbenik, Behzod Abdurajmov. Bo prvič nastopil v Ljubljani in bo igral prvi koncert Sergeja Prokofjeva, tako da to si vsekakor splača poslušati, boste zelo presenečeni. No in v drugem delu mislim, da bomo pa lahko slišali eno najboljših verzij na svetu v tem trenutku Šoštakovičeve 5. simfonije. Mislim, da noben drug tega ne more tako izvajati. Bo pa seveda zanimivo slišati tudi Beethovna na ruski način. To bo nekoliko drugače, kot smo navajeni pri nemških ali avstrijskih ansamblih, ampak prav gotovo tudi izjemno kvalitetno. Vsi se dobro spomnite novinarske konference na začetku festivala na Magistratu, ko je Marjan Zlobec predlagal, da bi predlagali Valerija Gergijeva za odlikovanje. Z županom Zoranom Jankovićem sva to resno vzela in sva tudi to predlagala kabinetu predsednika in predsedniku. In odločitev je pozitivna in gospod Valerij Gergijev bo dobil visoko državno odlikovanje v četrtek 31. avgusta, ure mislim okoli poldneva bo ta slovesnost, ampak pomembno je to, da bo zvečer zaključni koncert, ki ga bo maestro seveda po 20 letih rednega obiskovanja Ljubljanskega festivala tudi oddirigiral. Mi bomo seveda pripravili še dodatno novinarsko konferenco z njim v prihodnjem tednu. Zdaj, glede na to, da vem, da vedno pride zadnji trenutek na predstavo, bo to verjetno 30. avgusta, ne 29. ampak 30. vas bomo še obvestili. Takrat bo gost samo on, seveda bo pa, glede na to, da je potrojil zmogljivosti Mariinskega gledališča v obdobju svojega vodenja tega gledališča, torej v tem času so zraven starega Mariinskega zgradili še koncertni zal Mariinskega, ki ima 1200 sedežev, in novo Mariinsko operno baletno gledališče z 2000 sedeži, staro ima 2300 sedežev. Vsi ti, da boste imeli predstavo, kako to funkcionira, vsa 3 gledališča delajo 365 dni na leto in so vedno razprodana. To je, in seveda vmes so še gostovanja, tako da si lahko štejemo v izjemno čast, da je ponovno Mariinski s svojim ansamblom in svojim šefom, dirigentom in generalnim direktorjem tukaj. Tako. Zdaj, vstopnice seveda so na voljo. Pozabil sem omeniti še en zelo pomemben dogodek, tudi 29. avgusta, in sicer I Remember Elvis, ki bo tukaj v poletnem gledališču Križank. To je projekt skupaj z RTV Slovenija. Tudi samo še nekaj vstopnic na voljo, kot za vse ostale prireditve, tako da seveda vabimo vse, da se čim prej te vstopnice zagotovijo, da ne bo na koncu žalosti ali pa slabe volje, ki je bila letos velikokrat prisotna, ker so bile predstave razprodane in ni bilo več vstopnic ali pa ni bilo več boljših vstopnic za te dogodke. Seveda, to so sladke težave, jaz upam, da bo tako tudi naslednje leto in upam seveda, da boste še do konca festivala ta 2 tedna z nami skupaj izjemno uživali. Tako, preden zaključim, smo vam seveda na voljo za vprašanja. So kakšna vprašanja? Želi kdo vprašati karkoli naše goste? I'm asking our guests if they have some questions from the auditorium. There are no questions, torej ni, bili smo izčrpni. Vas vabim na manjše kosilce in seveda na vse naše prireditve. So thank you very much indeed to everybody.
Now you are invited to join us for small lunch. Thank you. And of course, we are all we are waiting for the performances and concerts in this week. Thank you very much indeed. Hvala lipa.